ob strašljivo razpršenih informacijah. Tretja kritika se pa zopet izhaja iz neke njegove osebne izkušnje, travme, če hočete, kaznovane podjetnosti njegovega očeta. Namreč v Sirčevi teoriji igra podjetnik temeljno vlogo. Deloma tudi verjetno zaradi osebne izkušnje in ta podjetnik ima seveda ključno vlogo. Pri Marksu je imel vlogo zajedalca, se pravi izkoriščevalca delovskega razreda, medtem ko ima v Sirčevem umevanju ekonomske stvarnosti podjetnik bistveno drugačno vlogo. Podjetnik je tisti element v družbi, ki se sooča z negotovostjo. Namreč prekletstvo človekovega bivanja je, da je prihodnost nenapovedljiva in da edino, kar nam ostane, je pravzaprav, da ugibamo in ta proces ugibanja je pa dan podjetniškemu sloju in če seveda se družba, kot se je jugoslovanska, odreče svojih podjetnikov, jih bodi si pobije, razlasti ali kako drugače onemogoči, je popolnoma jasno, da tisti del družbe, ki bi moral biti odgovoren za normalno delovanje ekonomskega sistema, ne obstaja in da vloge podjetnikov seveda ne more prevzeti ne centralno-planski organi, ne delavski sveti, kot je bilo v različici samoupravnega socializma, ampak da seveda sistem temelji na neodgovornosti, ki se potem odrazi v nekih investicijskih manijah, v investicijskih projektih, za katere nihče ne odgovarja, ni sistema nagrade in kazni in seveda Sirc potem ugotavlja, da brez podjetništva potem tudi ni gospodarskega napredka, pri čemer pa nikoli seveda ne uporablja tega idiomatike kapitalist delavec, ampak je zanj vedno podjetnik neka pozitivna, se pravi, idiom s pozitivno konotacijo in resnično tako v Freiburški kot v avstrijski šoli ima podjetnik osrednje mesto ravno v tem njegovi zmožnosti soočanja z negotovostjo. In če odrečete delu prebivalstva, ki je usposobljen za to, nas ne sme presenečati, da je ekonomski sistem popolnoma jugoslovanski neučinkovit, da se je ta socialistični eksperiment končal v popolnem debaklu, da je država končala visoko zadolžena z 20 milijardami dolarjev, da je prišlo do izvedbe nešteto zgrešenih investicijskih projektov in posledice tega samoupravnega socializma živimo tudi še po dveh desetletjih, morda hujše kot ekonomsko opustošenje tega socialističnega distopičnega projekta, je pa seveda mentalna izrojenost slovenstva, se pravi ta vpliv na neformalne institucije, na kulturo, na navade, običaje, na mentalne modele ljudi in resnično tudi po dveh desetletjih se tega atavizma, socializma nismo žal otresli. Če mi dovolite, bi pa vendarle sklenil potem za prihodnost morda še bolj pomembnim prispevkom profesor Sirca, to je pa njegov prispevek k izgradnji pravega liberalizma. Kot rečeno, na slovenskem so izkušnje z liberalnim projektom izrazito negativne. Morda bi se zaradi pomankanja časa omejil zgolj na zadnji dve desetletji, se pravi na pojavnost tako imenovanega vulgoliberalizma, v katerega je bil posredno na začetku upleten tudi sam Sirc, ko je
v svoji lahkovernosti leta 1992 sprejel pobudo tedanje liberalno-demokratske stranke, da kandidira na predsedniških volitvah. Očitno je nekako izhajal iz imena liberalno-demokratska stranka, da ne bi bila to stranka klasičnega liberalizma. Res je sicer, da je konec 80-ih let Sledna okušala neke prvine klasičnega liberalizma, bili so poizkusi prevajanja Hajeka, njegove poti v plavčevstvo, usodne domišljavosti. Sami pa to njegov ekskurs v politiko pripisal njegovi dobrohotnosti in temu, da v ljudeh običajno vidi dobro. No, kaj hitro se je izkazalo, da so bili nameni dotični oseb seveda izrazito zlonamerni, sleparski, in da so profesor Serca v nekem smislu zlorabili za to, da se je stranka nekako prikazovala kot liberalna, da bi ljudstvo pozabilo dejstvo, da gre vendarle za naslednico Zveze socialistične mladine, da gre za stranko mladih komunistov in da je ta intelektualni salto mortale seveda nekredibilen. Profesor Sirc je to seveda postalo kaj hitro jasno še pred koncem volilne kampanje, ko so mu odrekli vso logistično pomoč. Ne nazadnje, na koncu je ob fantastičnem dosežku LDS-a na državno-zborskih volitvah istega leta, ko je dobila stranka 23,5%, profesor Sirc samo 1,51%, se pravi, kakšna hinavščina, kakšna dvoličnost. Ena izmed temeljnih značilnosti te, kar profesor Hribar poimenuje vulgo liberalizem, ki žali Bog še danes pravzaprav nekako zaznamuje politični prostor Slovenije. Medtem ko profesor Sirc, kot rečeno, je pa ena izmed edina intelektualna avtoriteta, ki na slovenskem artikulira ta žlahtni, pa ne pa tem kučanom v smislu žlahtni, ampak res pravi liberalizem, klasični liberalizem, ki ima svoje idejne temelje v anglo-škotskem razsvetljenstvu 18. stoletja in seveda temelji na nekih popolnoma drugačnih podmenah kot vulgoliberalizem, temelji na negativnem omevanju svobode, temelji na dostojanstvu človeka, temelji na odgovornosti človeka, ne samo na pravicah, ampak tudi odgovornosti, pomembna razlika, temelji na enakosti, vendar ne enakosti možnosti, niti ne enakosti rezultatov, ampak enakosti pred zakonom, se pravi udejanjenje načela izonomije, za kar pa seveda potrebujete, in to je temelj pravzaprav klasičnega liberalizma, delujočo pravno državo, ravno tisto področje, ki izkazuje na slovenskem največji tranzicijski deficit in ga profesor Sirc tudi na svoji koži še po 19 letih trajajočem denacionalizacijskem postopku še kako sam čuti na svoji koži. Se pravi, je življenjski delo, pravzaprav profesor Sirca, kot rečeno, strnjeno po mojem mnenju z vidika intelektualne zgodovine na te dve področji, se pravi, kot kritik socializma in seveda, ne samo kritik, ampak v nekem smislu prerok. Namreč profesor Sirc vse od 40-ih let naprej bil prepričan, da bo socializem prepadl. In to v časih, ko so njegovi ugledni kolegi tudi na Zahodu bili prepričani in ga prepričevali, da se moti, bil je eden redkih v intelektualni puščavi